Evo, tlele pa Vinčijev maček Dušon lovi premoderno miško. I ujel je, bravo, to, bravo, bravo. To, dober trening za ta prave miške. Kakšni refleksi. To bo še, ampak on mora začeti miške loviti. Moramo trenirati za miške, ker zanj sta enega. Ja, zdaj pa že dost star. Enega ptiča sta uvela, tako moram pod lehto valeš. Dražbo ptiče lovijo, ptiče vam pa rad. Miške pa nimam pa rad. Miške pa škodo delajo, pa kakajo. Po shrambi! In to imamo mačke, da to ne dovoljo. Je v potleh gledal, ne po zraku. Evo dost, pa jaz imam delo.